Slovenci, ne smemo postiti, da bi se taka knjiga širila med narodom. Taka knjiga je naravnost pogubna zanj. Pisatelj, ki je pristaš človekov opic, udarja čez katoliški zakon kot tiransko dogmo. Zato založba umetniška propaganda zasluži največji bojkot. Forelova knjiga pa nikako ne sme med slovensko družino. Škoda je našega naroda za tako štivo. O knjigi pa bo potrebno še spregovoriti. Prot z njo! Naša umetniška založba je utrpela velikansko škodo zaradi takih nastopov župnika Sokliča. Pozval je bojkoto in mi smo utrpeli veliko ekonomsko škodo, ker ne moramo prodati več nobene knjige. Gospod Soklič, zato smo vas prijavili sodišče in bomo terjali vašo odgovornost za našo ekonomsko izgubo. Torej, naj bi cerkev moči trpela, prenašala vse, kar je zoper Božje zapovedi. Pisatelj je zdravnik in pravi, da naj bi cerkev enostavno spregledala in ne obtoževala, če dekleta in fantje še pred zakonom na različne načine svobodno občujejo. Če pisatelj zdravnik bi moral videti, kam vodi življenje tak narod. To je pač seveda vaša dogmatika, da vse zadnje tako dekle, ki zamenja nekaj fantov, dobi nekaj izkušnje, ne vzame prvega teleta. Drugič, vi napadate za vso grozo tudi na primeru homoseksualnemu ljubeznju. Vse gre za ljubezen, ki jo vi učite. In na vse zadnje ni potomcev in nišče ne trpi. To ste se samo vi izmislili, da je ta ljubezen greh. Še huje, bom povedal, pa če vas zadene kaf. Jaz celo zagovarjam, da je možna ljubezen sodomija med človekom in živaljo, ki je za vas zločin in bi zahtevali kazni za takega človeka. Kaj pa je narobe, če je nereveš, ker recimo sta umen, pohabljen, pa ne more dobiti nobenega dekleta in so ga vsa dekleta zavrnila, gre lepo ven lepi tihji hlev, celotene lepe krave, ki samo belo gleda. Komu škodi, mi povejte? Ne more zaploditi otroka, ki bi bil enak bebec, kot je on. In na vse zadnje sem prebral, tudi spolne bolezni se niso še nikoli širile preko krav, ampak kot ljudi. Zato bi jaz bil veliko bolj toleranten. Ja, vidite, taka je taka knjiga. A ni tako stavek? Grdo stavek. Grdo pregreho, ki je v cerkvi nekoč veljala celo kot nadglavni greh, ki je prepovedana po kazenskem zakoniku vseh državah. Tako pregreho pisatelji založba popisujeta kot povsem neškodljivo človeškemu rodu. A ni dolžnost duhovnika, da ostro obsodi takšno knjigo in da se z vsemi močmi napne, da bi se taka knjiga prepovedala in ne izdala. Namesto, da bi naša založba dobila kako odškodnino, so seveda v Ljubljani lepo postopek ustavili in ni nobene škode, razen na naši strani.